prav na ta treči devet petkov dan. In tak lep sonco dan. Ja, točno to, pa še vikend, ja. V glavnem, zame je danes en poseben gost. Poseben gost, en prečudovit, prelep fantič. Evo, da ga pokaževa. Reči živjo. Hej. Govori, če ne zna. Well, mogoče boljš. V glavnem, danes bo najin video potekal o Skyju. Ja, kot psu vodniku. In bova pokazali, kaj v bistvu ta kuža vse zna. In pri čemu vse pomaga. No, pa kar poglejmo. Evo, takole gre Sky na travo, pa ga pelje lulat. Pa kakat. Kako pes vodnik vodi slepo osebo? Evo, Maša, zdaj nam boš pa povedala, kaj boš naredila, kaj je prva stvar, preden vidjo začneta s Skyjem okrog hoditi. Kaj imaš tamle na rami na mesto torbice? Ja, temu se reče vodilo, na katerem tudi piše pes vodnik, kar da tudi okolici vede, da je to pes vodnik, ki se ga na poti pač ne sve motiti. In vodilo je pa tudi pomembno zato, da pač je drži, to sem dal v glavi ta del, za ta del pa držim jaz in pač čutim razno razne spremembe v mestu. Ok, nam boš pokazala, kako ga nadeneš gor. Evo, Sky že pridno čaka. Evo, takole damo čez glavo. Pa zapnemo pašček. In Maša mora tudi preveriti vsakič, da se slučajen pašček je okrog ne obrne, da ga ne bi žulil, tako da je res v redu nameščen. Ok, zdaj nam pa povej še, zakaj imaš tole vrvico, pa posebej palco za vodilo. Palco? Oziroma ta ročaj vodila. Vodilo, ja. Vodilo imam zato, da pač kot pes hodi, da pač čutim razne spremembe, recimo če se ustavi, če se stopnica, če pa recimo, ne vem, se jaz na poti ustavim, ali pa recimo, da je treba kaj popravljati v mestu, se vodilo spusti in ga sam za ta povodec držim, da recimo, ko gremo na avtobus ali pa v trgovino, se vedno drži samo ta povodec. Odlično, evo Maša, zdaj ti pa dam še tvojo belo palico. In sicer Maša vedno začne na povelje naprej. Je tako? Ja, res. In sicer takrat nakaže psu, da bosta začela ali pa nadaljevala z določeno, ne vem, potjo. In pes meri, kakor tudi vidite, hod za približno pol telesa pred samim vodnikom. Ok. In pa kadar se ustavi, tako slepe mu nakaže različne ovire, kar bomo pa tudi videli. Evo, pa kar gremo. Evo, tako je. Začel. Kot lahko vidite, tukaj le pred Mašo so stopnice. In sicer tisti, ki vod, naprimer tudi Mašo, je lahko reče S in potem Maša zna reč stopnice in se pes ustavi. In ko mu da povelje naprej, šele lahko štarta, do takrat mora pa pač pes vodnik čakati. Evo, kar pokažem. Odlično. Pes mora znati tudi voditi, samo slepo osebo, imam različnih ovir, tudi naprimer ljudje, ki se sprehajajo, se lahko včasih, če preveč gledalo telefon ali pa mogoče kdo ne opaz in zmot pač v bistvu samega psa vodnika, pa ga mora pač tudi pes vodnik to opaziti in jo peljati potem tako, da pač v bistvu se ne zaleti. Razume tudi smeritko, ko je Maša zarekla desno, levo in sicer, da se ali lahko med gibanjem ali pa, ko se ostavlja, v bistvu, da Maša pove zaželeno smer, ker mora pač tudi poznati pot, po kateri bo šla in potem reče, ne vem, desno,
in morajo pač skaj vedeti, da bo zavil desno ali pa levo, gre levo, ravno, torej da gre naprej. Če so kakšne ovire, se mogoče ustaviti, nakazati. Samo urjenje psa vodnika se začne, ker je mojhan, in sicer najprej je socializacijo psa, da se spozna nekim okoljem, da spozna tudi svoje odzive, kako se mora v različnih družbi odzivati, pa ali pa naprej gre k vaditelju. In na najnem primeru je bil to Tomaš, a ne Maša, so za stopnice. In potem sami voditelj ga nauči vsega tistega, kar mora pač posvedati, različnih povel, naprimer stopnice, izogibanje oviram, naprej levo, desno, semafor, tako kaj vam bova zdaj pokazala. In najprej naredi prvi spit tudi sam voditelj s psom, to je spit A. In sicer, ko pokaže oziroma dokaže pa ste ustrezno znanje, potem pa poteka prenos, tukaj je imela zdaj Maša, in sicer, da voditelj skupaj s psom vadi in slepo osebo nauči in prenese vse tiste veščine, znanja, povelja, ki jih mora pes pač znati in tako pokaže. In potem še Maša je zdaj tudi ravno naredila izpit iz vodenja s psom. Tako. To je bila tudi Mašina izpitna pot, in sicer od njenega stanovanja pa do Resljeve, ki so tudi vse mogoče ovire, s katerimi se mora pač pes vodnik spopasti. Tukaj je pač v bistvu pomembno, da ne hodi preblizu stopnic ali pa avtomatov, da jo zna pač dovolj stran, zato ker če so ljudje, da se mogoče ne zaleti v njih, ker jih ne bo videla, ali pa v avtomate, tako kot so postavljeni, da gre pač mogoče bolj proti sredini. Evo, da bomo pa pogledali, kako bo pes tole neko nepričakovano oviro zvozil. Ok, imamo delo na strehi. In bosta šla kar s? Tako, super. Evo, se ostavimo, da povelje naprej in šele takrat lahko nadaljujeta. Mora se pa res ustaviti čisto na vsakih stopnicah in tudi pač na vsako povelje, drugače se pač v bistvu sama stvar popravlja, ker pač Maša ne more vedeti, kako daleč je stopnica, koliko visoka je, in sicer mora zmeri z belo palco preveriti samo višino neke določene ovire, po kateri v strani bo obšla to oviro. In tako. Okay. Ok, potapka. Kaj se nadela, ko srečamo slepo osebo in psa vodnika? Zapomnimo si psa vodnika z vodilom ne božamo. Kaj vse še zna pes vodnik? Pes vodnik mora znati slepi osebi prinesti predmete. Super, kar še enkrat. Šele na povelji spusti, lahko pes spusti predmet slepi osebi v roko. Posnetke sva pripravili Breda Košir in Maša Pupaher. Thank you.